Pred nami je tekma sedmega kroga v tretji slovenski nogometni ligi Vzhod. Domače Dobrovce pa gostijo Podvince. Še vedno Gojkošek v prostor, kjer je zamuda. Zamuda s predložkom pred vrata, manjša napaka Blagusa, strelja na koncu Orović. Konstantinov in Kelcu dvoboju, bloku Petek. Strel nevaren, strel. Domači so v boju za naslov, gost je pa v boju za obstanek, medtem je žoga znova v kazenskem prostoru, lepo Orović proti Konstantinov, ta strelja mimo gola. Lepo proti Oroviću, Orović strelja, nič proti ena. Sijajna akcija gostov in vendarle so kronali to svojo premoč v 24 minuti. Zajko spodajo. Konstantinov strelja, nič proti dve. Strelec v taboru gostov pa tokrat številko 20. Konstantinov v 38 minuti. Gojkošek strelja, nič proti tri v 43 minuti. Strelec, centralni branilec, številko 4, Gojkošek in Podvinci so še povišali svojo prednost. Lepo znova gost je, Zajko strelja, obramba Ploja. Še enkrat Ploj, tokrat po poizkusu Žvikarta. Še vedno Sagadin v prostor, kjer je Šabotić, obramba Cajnka, še vedno so domači v napadu. Izbija vse skupaj v taboru gostov, vendarle zadetek domačih, strelec pa številko 11 pod Brežnik in v 53 minuti se Dobrovce vračajo v dvoboj. Še vedno Lubej. Težave v obrambi gostov in novo znižanje, nov zadetek v drugem polčasu, tokrat pa strelec številko 9 Sagadin v 76 minuti. So domači prišli do drugega zadetka in znižanja 2-3. Kuserban lepo prostor proti Oroviću, še vedno Orović v samostojni akciji, 11 metrovka za Podvince, prekršek Blagusa nad kapetanom Orovićem in v 79 minuti so gostje prišli do najstrožje kazni. Žvikar strelja mimo gola! Mimo gola je sprožil Žvikar, to staja 2-3. Strah proti Kirbiš Lubej lepo na desno stran, kjer je Podbrežnik, izenačenje! Domačih v sodniškem podaljšku in Dobrovce so, kot vse kaže, prišle do točke po zaostanku 3 zadetkov. Ne vem, nijem besed, glede na to, da še penal zgrešimo in bom rekel, danes bi si mogli, danes so si dečki res zaslužili vse 3 točke, ampak kaj čemo, na to je nogomet. Ja, želja, ne, največ želja. Res, da nam prvi polčas ni steklo, kaj smo hoteli, drugi polčas pa samo želja, borba, ki nam je uspelo izanočiti.